Danes imamo predstavljeni županov dobrodelni teniški turnir, ki smo ga mogli zaradi slabega vremena v septembru premakniti v oktobrski termin. Mislim, da bo danes ena prijetna sončna sobota, ko bomo ponovno združili tako športni namen, športno-rekreativni namen z dobrodelnostjo. Danes bo ta dobrodelnost, ta zbrana sredstva namenjena 10-letni Novomeščanki Lani, ki si želi tudi kolesariti v tandemu in seveda omogočili bomo tudi določene logopedske storitve, ki bojo pomagale pri njenem nadaljem razvoju. Mislim, da je to ena taka lepa tradicija, s katero bomo nadaljevali tudi v prihodnje. Predvsem me pa to veseli, da vedno tako tisti, ki prispevajo, kot sami igralci vejo, konkretna osebo, ki je namenjena so zdravna sredstva in to daje seveda tej prireditvi županu dobrodelnemu turnirju tudi poseben pečat. Potovanja, misli do misli, od mesta do mesta, ta dolga cesta, pričakovanja od tebe do mene, od mene do tebe. Radio Godo, se jo bom ustal v stahru in ko naju ne bo, ostala bo duša ne telo. Lepo pozdravljeni na letošnji sedmi izvedbi županovega dobrodelnega teniškega turnirja. Poseben dan smo začeli s posebno pesmijo. Dijaka Eva in Edin sta nam za dobro jutro postregla z enim največjih hitov novejše novomeške rock'n'roll scene, h kateri se bomo danes, vsaj v spremljevalnem programu, tega druženja še vračali. A naj na začetku prisluhnemo človeku, čigar ime nosi današnji dogodek, zato za nekaj pozdravnih besed prosim župana mestne občine Novo mesto, Gregorja Macedonija. Lep pozdrav vsem zbranim teniškim dušencem, seveda tudi predstavnikom kluba, ki je soorganizator in ki že vsa leta tako lepo skrbi za to, da to tradicijo lahko ohranjamo. Poseben pozdrav seveda tudi naši današnji osrednji rekel gosti Lani in seveda njenima staršema, ki so se odločili, da se bojo vsem izpostavili na nek način, če tako rečem, ampak jaz verjam, da je tudi namen, ki nas danes združuje, prijeten in ga z veseljem podpiramo. Prispevajo k njenem boljšem telesnem in umskem razvoju, zato smo se odločili, da ji priskočimo na pomoč. Ob tem lahko vedno računamo na naše prijatelje iz društva Polžek in teniškega kluba Portoval, zato je sedaj trenutek, da nas pozdravi današnja gostiteljica, predsednica Irena Gostiša Benčina. Prosim. Dragi udeleženci, spoštovani gospod župan, izredno smo počaščeni, da smo lahko soorganizatorji tradicionalnega županovega teniškega turnirja. Vsako leto moram reči, da je to eden od vrhuncev dogajanja na teniških igriščih, seveda poleg našega tradicionalnega belega teniškega turnirja, na katerega smo izredno ponosni. Sem držel sveta, videl bliščin, videl peto. Veliko krajev sem spoznal na vzhodu in zahodu. Mnogo dobrih sem spoznal ljudi, ki so me tolažili. Kadar imel sem žalostne oči, ko domov sem si želel. Grem domov v Novo mesto.